Na študijskem centru za narodno spravo se ukvarjamo z vsemi tremi totalitarizmi, ki so v 20. stoletju prizadeli Slovence – fašizmom, nacizmom in komunizmom. Mobiliziranci so bili med vojno žrtve nacizma, po vojni pa mnogi od njih komunizma, torej dveh totalitarnih režimov. Oba sta kršila temeljne človekove pravice. Naša dolžnost je, da mladim o tem spregovorimo, da jih seznanjamo z metodami totalitarnih režimov in s posledicami, ki jih leti puščajo na posamezniku in družbi kot celoti, in da znajo ovrednotiti pomen prizadevanj za ohranjanje človekovih pravic in svoboščin. In to mora biti temeljna sestavina prizadevanj vsega sodobnega sveta za demokracijo, mir, pravno državo in ohranjanje človekovih pravic. Še vedno se namreč srečujemo s težkimi oblikami nasilja nad človeštvom. Le ozaveščen človek se zmore temu zoperstaviti. Veliko je še dogodkov iz naše polpretekle zgodovine, ki jih je potrebno poglobljeno raziskati. Živjo, Peter! Živjo! O, kaj pa ti to za eno stran gledaš? Ti, veš, sem najdel en pisem iz druge svetovne vojne. Pa sem rekel, bom malo pobrskal na internetu, če kaj o temu več piše. Kaj pa piše v njem? Daj, pokaž, preberim ga. Ok, evo ga, vse ga imam tle. Vejte, tle so še neke fotografije, lahko si pogledate. Dragi stric, ta teden je ravno 7 mesecev, kar sem pri SS. 7 mesecev sem jo srečno vozil, 8. pa me zanesel na fronto. Sem na južnem odseku vzhodne fronte. Tu je zelo vroče. Na fronti je pač tako. Eden ima srečo, drugega se pa svinec rad prime. Pri katerih bom, ne vem. Dokler bom zdrav, bom redno pisal. Upam, da ste vsi zdravi, kakor sem tudi jaz. Pa tu je od zdravja do smrti kaj kratek korak. Čakaj, kako je pa to možen? Slovenc pa pri nemških SS enotah. A poznaš njegovo zgodbo bolj natančen? Ja, pismo je pa napisal Tone Stele, ki je živel v Tunicah pri Kamniku. Med drugo svetovno vojno je bil pa mobiliziran k nemškim SS enotam. Koliko je bil pa star takrat? 19 let. Pa je bil pa take starosti, ki pa mi zdaj. Ja. Ampak je sam hotel iti v vojsko? Ne, bil je mobiliziran in je mogel iti. Sam se je gotovo je tudi v šolo takrat hodil, ko je bilo pa s tem, če je bil prisilno mobiliziran. Ja, hodil je v gimnazijo v Šentvidu, potem z nje je pa hotel študirati teologijo, vendar vojna mu je načrte preprečila. To so te SS uniforme, ne? Zgodaj ja. Ja, od začetka jih sicer ni hotel nositi, vendar pozneje je bil prisiljen, da jih je nosil in v njih je bil tudi poslan na ofenzivo. Oba moja brata sta bila oba nasilno mobilizirana. In sta se prav žrtvovala, pravzaprav, kar bile, kude koč verjetno, sta vas bila izseljena, kude so naš fant je, kar pravzaprav vas rešil pred izselitvijo. Ja, in kako se je pa ta njegova zgodba zaključila? Njegovim domačim so rekli, da je oktobra nekje bil pogrešan in tako je verjetno tudi njegovo življenje se končalo. Tukaj, na tej pominski plošči, sta moja dva brata, Anton pa Jože, ki sta padla kot nemška vojaka v Rusiji. Res zanimiva zgodba, gremo še malo raziskat. Ne, pa pojdimo do kakšnega zgodovinarja. Ja, no pa pojmo. Ajde. Mobilizirali so jih takrat, ko so izpeljali nujne ukrepe. Vedeti namreč je treba, da v načelu v redno vojsko so bili poklicani državljani. Se pravi, okupacijski sistem, ki ga je Nemčija uvedla v na Gorenjskem, na Štajerskem in seveda Koroškem, je predvideval, da bojo zelo hitro, da so to območja nemške države, naravna območja nemške države in da se tudi zelo hitro anektirajo. In zato tudi intenziteta ali pa tudi sam potek mobilizacije prisilne je seveda drugačen na Gorenjskem kot pa seveda na Štajerskem.
Tam je bilo uvedeno že tako imenovano vojno pravo oziroma vojni zakoni Nemčije že marca 1942. Zajel je seveda vse, ki so dobili to nemško državljanstvo. To pa je bilo približno 90% tistega prebivalstva, ki so ga pustili živeti na teh območjih, kot sami veste, so en dobršen en del prebivalstva izselili, izgnali, prisilno izselili, že takoj po okupaciji. 42. leta v avgustu smo bili na naboru v Kamniku. Potrjen sem bil za vsa orožja, posebno za tankista. Potem sledi čez nekaj mesecev poklic v nasluženje bodisi v vojsko. Bodisi, to je nemška posebnost tedanjega časa, v obvezno delovno službo. Občina Kranj, toliko jih mogla nabrati, pa so pa po vseh jih pobirali. To so tle na okoliš, na vse, tudi Polanska dolina pa tam so prišle. 6 avtobusov se je nabral v Kranj. Pelali smo se pa na Kranjsko goro gor. Pa smo se v špital, to je bojne 50 km gotovo do špitala, v špital pripeljali na borzo, tam so pa prišle kmetje po nas. No in pride tudi potem čas poziva za vojsko, pride prvo za meseca marc. Mi smo se nekaj fantjev vozili z takim, s harmoniko pa z vozom, tako je proti Kranju, potem smo pa zamudili ta čas v Kranju, so že vse naše vrstnike dodelili raznim oddelkom. V vojsko so se pod v strahu, pod pritiskom groženj, kaj se bo zgodilo njihovim družinam, v glavnem vključili vsi. Dobar dan. Jaz sem Monika. Klaudija. Monika, živjo, živjo. Lara. V arhivu Muzeja novejše zgodovine Slovenije hranimo celotni arhiv Zveze društev prisilno mobiliziranih v nemško vojsko in pa tudi arhive društev prisilno mobiliziranih. Tako imamo zbrano veliko gradiva, ki so ga posamezni mobiliziranci zbirali, ko so uveljavili svoj status žrtve vojnega nasilja. Poleg tega originalnega gradiva, ki ga hranimo, smo se že leta 2005 začeli ukvarjati z zbiranjem pričevanj posameznih prisilnih mobilizirancev. Tako v naši negoteki hranimo več kot 80 različnih pričevanj Slovencev, ki so bili mobilizirani ze Štajerske, Gorenjske, pa tudi z Koroške. V muzejski knjižnici hranimo tudi celo polico različnih knjig, ki jih je izdala Zveza in pa društvo, v katerih so posamezniki opisovali svoje zgodbe in pa pot, ki so jo preživljali med vojno in pa tudi v povojnem času. O, tukaj so pa različne uniforme. Tako je, v našem muzeju hranimo v okviru tekstilne zbirke tudi zelo veliko različnih uniform vezanih na celotno obdobje druge svetovne vojne. Naslednja runda v poklice je bil pa 29. april 43. Ta poklic smo bili pa poklicani v Domžale sem šel. In v Domžalah je bil zbirališče. No, iz Domžal smo šli pa po drug dan. Takrat je bila proga, tako je Vižmar je šesa, ne? In smo šli naprej do Celovca. V Celovcu smo pa v Tesendorf, meni se zdi, da se je reklo. Tam smo pa mi čakali spet nekaj, ne vem, ne morem se živo spomniti. A smo en dan prenočili, potem pa naprej na vlak, pa proti po Avstriji, proti Pragi, do Litomeržic, Leitmeric po nemške, to je bil sudeten land. Si pravi, prišli so v neko okolje, kjer so se vojaško urili, kjer so jih poskušali
narediti vojake po meri nemškega vojaka v jeziku, ki so ga komaj dobro razumeli. To je bil prvi problem. Drugi problem je bil seveda njihovo spraševanje, zakaj so v tej nemški vojski. No, potem smo še pa mi na fronto, na položaje. Spodaj v en hrib, spodaj Rusi, zgoraj pa mi. Tam sem pa jaz naredil. Sem bil pa ranjen po svoji zaslugi. Poj sem pa zelo krvavu, mene obeže en podoficir, pa mi da konjak. Pohrem pa v eno ambulanto, en tak zasilno. Po noč pa bolel me je, dobim protibolečinske tablete. Drug dan pa pridem naprej v drug večje saniteten prostor, pa pravim, prvak noc stopim, pa tam nekaj, pravim, en sanitec, ti se pa sam ustrelil. Jaz sem pa tle prišel na Sankt Oswald. Ja, to je bad, tudi spod je bad Kleinkirchen, to je ti smučane, boj pa sam za turiste, no, tudi kako mi je, tje so prišli takole zvečer. Turisti so prišli z Avstrije pa iz Nemčije. No. Poj pa ta tudi hodil Stauffenberger, ki je na Hitlerja napad naredil, samo jaz prej nisem vedel, a ne. 44 leta me je pa prašal, zakaj nisem v vojska, a ne. Sem jav, da sem tle Slovenije, za Kranburg ni vedel, za Ljubljano je pa poj vedel. Ja, poj sem pa, poj pa rekel, a se pot pa nov treba hoditi. Zdaj nic bil. No, poj, čez en mesec smo pa zvedeli, kaj je naredil. Spomnim se pa, ko sem bil 22. julija, ko so atentat naredili. En vzhodni Nemc gor iz Königsbrika, gor. Jaz pa je rekel, daj pa dobil ta kripl, tako kot Hitler, eno. No, se to ni poj nič bilo, a ne. Ampak spomnim se, od tistega časa smo morali mi pozdravljati z desnico, s tehnjeno roko. Prej smo salutirali po vojaško, potem smo pa tako pozdravljali. Decembra so pa pobrali vse, kar je bo še taga v rezerve doma. To so bile stari, z Berlina so prišli, z vseh krajov so prišli, pa Slovencev je bo vlik tudi. So bile še takole, pa Štajercev je bo prav velik prišli. Ti so bile pa star po 17 let. To so bile pa novince. Ja, pa smo šli pa na fronto. Pa smo se pa ten na fronto vozili. Pelali smo se pa mem tizga jezera, se je Švica vidva, pa vse, tam je bo vse razsvetljen. Dva sta ušva z vagonov, pa se jih ustrelil v vod, sta že plavova. Jaz pa nisem znal plavati. Pa smo pa prišli v Elzac, pa na fronto tam, ko so ti z bunkari, so bile bunkari že prej narejen. Mi smo iz 12. samohodkem v en letališče očistili. No in mi smo tam, Ruse so se predajali, so roke dvigali. Jaz se spomnim, ko mi, to je bil pa ta prv, on je, jaz sem sam koledil, opet kaj, a ne, pa so roke dvigali. To je bilo približno 10 minut, da so se umikali. V tistem so pa naš topovi utihnili. Ne vem, ali jim je municija zmanjala, jaz se ne spomnim. Potem so pa Rusa, je pa ruska linija, so pa Rusa začeli. Pa je pa začel tako pokati. Jaz sem tekel, to sem pa že tokrat povedal. Mene so tako krogle žvižgale, ko bi šel ben čebelnaka. Pa jo nisem fasil. Na svega Jožefa dan, to se dobro spomnim, sem bil pa ujet od Amerikancev. Ja, takole sem prišel po jojetništva. V Marseji bil pa zberiliše, to je bil pa več milijonov jih noter. Jugoslovanska komisija je prišla, trije partizan so prišli popisati nas. Drugač, pol leta prej so jih popisovali pa vzeli v tiste prekomorske brigade dejali. Poj bo pa že konc vojne, pa pa nič več. Neko kasaren smo bile 12. maja je pisal konec vojne. O, kako smo bile veseli.
na šitke nemške smo dol potrgali, ena štrajfa nas je vlaku, so rekli gorenjski domobranci. Pa smo šli v Kranj prišli, pa sva šla midva s tistim Kamenčanom, oborožena vsak puško, 60 patronov, dve bombe, tla dol skozi trboje, smed. Prideva do Smedinka, ki je bila domobranska postojanka, je bila špera, je bila tale zapora, pa nas ustavijo. Pa je pa noter. So bili pa znani, ti už pa pri nas ustav. Jaz sem rekel, jaz imam tri tjene urlava. No, pa smo se pa malo pogovarjali, je bil tudi ta Tavčar že noter. V tistem je pa naš oče prišel. Pa smo šli pa do doma. Ta spomenik je postavljen v spomin našim gorenjskim fantom, ki so padli v drugi svetovni vojni. Po raznih bojiščih Evrope nekaj jih je padlo na Poljskem, Ruskem oziroma Romuniji, Krimu. Nekaj jih je padlo pa na zahodni fronti. Tudi tam, po vseh bojiščih so nas poslali. Eni smo imeli srečo, da smo preživeli, žal ti, ki jih tukaj se spominjamo, so pa žal mrtvi in jih mi spominjamo se v molitvi in v spominju jih imamo vedno, ker so bili naši prijatelji. Mi smo bili žrtve te druge svetovne vojne, žrtve nemškega nacizma, ki nismo vso po vojno dobo pa smo bili zaničevani in zatajevani, nič krivi.